Predstavitev vozila Peugeot 208 letnik 2014 s 95.000 prevoženimi kilometri. Zadelevo, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Zadaj desno, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila s manjšimi površinskimi praskicami. Spredaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še z 9 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še z 9 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še z 9 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še z 9 mm profila.